Pipi in Mirkiat, Mali in Veliki Puis. Pipi je hotel vedeti, kakšen je kači pastir. Mirkiat, praša Pipi svojega starejšega brata. Mirkiat, pokaži mi kačjega pastirja. Nič lažjega, odgovori Mirkiat. Pojdi z mano. Pipi gre z Mirkiatom. Šla sta in šla in prišla na gozdno jaso. Tukaj imajo vzletališče helikopterji, reče Pipi. Helikopterji z modrimi krili. Pridebeli pujsi, reče Mirkiat. To niso helikopterji, ampak pravi kači pastirji. Kači pastirji, reče Pipi nežno. Kako čudovito ime za helikopter. Kači pastirji niso helikopterji, ampak žuželke, razlaga Mirkiat. A ja, misliš čebele, reče Pipi. Od kdaj pa imajo čebele modra krila, se jezi Mirkiat. Govorimo o kačjih pastirjih. Ti se moraš zdaj odločiti, reče Pipi. Kaj pravzaprav s tem misliš? Slabo razlagaš. Mirkiat cepeta na mestu od jeze. Zakaj pa tako cepetaš? Praša Pipi krotko. Res nisem vedel, da se pastirji, ki pasejo kače in so videti kot helikopterji, včasih imenujejo žuželke, včasih pa čebele. Ali ne, Mirkiat? Mirkiat je postal še bolj besen. Rekl sem, je zarigal, da so ti tvoji helikopteri kači pastirji. In basta! Ja, se sem videl, je rekel ljubko Pipi, da so helikopterji. Na brate se danes preprosto ne moreš več zanesti. In odpujsala sta domov.